Hej, Urška tukaj. Današnjo pilates vadbo bomo malce otežili z elastičnimi trakovi. Ampak brez skrbi, vaje delate v svojem tempu in po svojih zmogljivostih. In to velja tudi za vas nosečke. Mamo to! Roki položimo na trebuh in z vdihom napolnimo trebušno votlino, z izdihom pa aktiviramo mišice tako, da ponovno približamo prste na rokah. Široki stoji z vdihom odročimo roki, z izdihom pa trup odklonimo v eno stran. Z vdihom se vrnemo na sredino in z izdihom trup odklonimo v drugo stran. Široki stoji se primemo za boke in 30 sekund krožimo v eno stran, nato pa ponovimo še na drugi strani. Boke spustimo do položaja, kjer začutimo rahlo aktivacijo stegenskih mišic, potem pa se z izdihom dvignemo nazaj v stojo, pri čemer se hkrati povzpnemo še na prste. Eno nogo stopimo rahlo naprej in jo iztegnemo. Trup nagnemo rahlo naprej. Izmenično ponavljamo na obeh nogah.
Elastiko si namestimo malce nad skočnim sklepom. Stopimo v širino ramen in izvedemo klasičen počep, pri čemer ob dvigu dodamo odmik noge v stran. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Elastiko si namestimo malce nad skočnim sklepom. Iz pokončne stoje eno nogo odrinemo nazaj. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Elastiko primemo pred seboj. Roki predročimo in poskrbimo, da je elastika lepo napeta. Boke dvigujemo in spuščamo proti petam, pri čemer v zgornjem položaju dodamo raztek rok. Elastiko si namestimo okrog stegenskih mišic. Izleže na hrbtu s pokrčenima nogama, dvignemo boke do najvišje točke in dodamo odmik kolen. V široki stoji z vzdihom vzročimo roki in jo aktiviramo tako, da roki močno povlečemo vsako v svojo smer. Z izdihom trup odklonimo v eno smer in se z vzdihom vrnemo v začetni položaj.
Elastiko si namestimo malce nad skočnim sklepom. Stopimo v širino ramen in izvedemo klasičen počep, pri čemer ob dvigu dodamo odmik noge v stran. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Elastiko si namestimo malce nad skočnim sklepom. Iz pokončne stoje eno nogo odrinemo nazaj. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Elastiko primemo pred seboj. Roki predročimo in poskrbimo, da je elastika lepo napeta. Boke dvigujemo in spuščamo proti petam, pri čemer v zgornjem položaju dodamo raztek rok. Elastiko si namestimo okrog stegenskih mišic. Izleže na hrbtu s pokrčenima nogama, dvignemo boke do najvišje točke in dodamo odmik kolen. Široki stoji z vzdihom vzročimo roki in jo aktiviramo tako, da roki močno povlečemo vsako v svojo smer. Z izdihom trup odklonimo v eno smer in se z vzdihom vrnemo v začetni položaj.
Elastiko si namestimo malce nad skočnim sklepom. Stopimo v širino ramen in izvedemo klasičen počep, pri čemer ob dvigu dodamo odmik noge v stran. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Elastiko si namestimo malce nad skočnim sklepom. Iz pokončne stoje eno nogo odrinemo nazaj. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Elastiko primemo pred seboj. Roki predročimo in poskrbimo, da je elastika lepo napeta. Boke dvigujemo in spuščamo proti petam, pri čemer v zgornjem položaju dodamo raztek rok. Elastiko si namestimo okrog stegenskih mišic. Izleže na hrbtu s pokrčenima nogama, dvignemo boke do najvišje točke in dodamo odmik kolen. Široki stoji z vzdihom vzročimo roki in jo aktiviramo tako, da roki močno povlečemo vsako v svojo smer. Z izdihom trup odklonimo v eno smer in se z vzdihom vrnemo v začetni položaj.
Iz začetnega položaja prekrižamo nogi in odklonimo trup v stran. Zadržimo vsaj 20 sekund, nato ponovimo na drugi strani. Eno nogo stopimo rahlo nazaj, toliko, da lahko peto še potisnemo do tal. Zadržimo tako, da je zadnja noga iztegnjena. Ponovimo na drugi strani. Sedimo na tleh s pokrčenima nogama. Gležen položimo na koleno druge noge, z rokama pa se upremo nazaj. Ponovimo na obeh nogah. V stoji pred seboj objamemo eno roko tako, da jo opremo komolec druge roke in zadržimo. Ponovimo tudi na drugi roki. V pokončnem položaju sklenite roki za hrbtom in ob vdihu dodatno odprite prsni koš. Zadržite.
S takšno redno vadbo in primerno prehrano boste hitro opazili napredek. Subskrajbajte se na naš kanal in preverite še moje ostale pilates vaje, pa tudi Hanine lažje ter Anžetove težje vadbene programe. Upam, da ste se dobro razmigali. Lepo se mejte. Čau!